Drugo vprašanje je, zanima me vaše stališče iz AIQ-ja pri bolezni demence. Kakšni so vzroki te bolezni? Vedno se pri analizi stanja demence najdejo močni travmatični dogodki v otroštvu, običajno že v zgodnjem otroštvu, velika nemoč, velika močna zloraba, ki je trajala primerno dolgo, zaradi katere pride do močnih bolečin, močnih občutkov, močnih čustev, močnih čustev, s katerimi bi se oseba ubranila te nemoči, šla ven iz nemoči ali pa zahtevala od okolja, ki skrbi zanjo, da to nemoč uredi, pa tega zaradi takšnega ali drugačnega razloga ni bilo mogoče takrat izvesti. Še posebej vojne so take, ki vplivajo zelo močno na taka stanja. Ne nujno, da se to osebi razvije med vojno, ko je ona bila v tem, ampak če se rodi recimo staršem, ki so preživeli vojno, kmalu po vojni, so te travme, ki sta jih starša čez vojno dala čez, vsak po svoje ali pa tudi skupaj, toliko močne, da je občutek staršev za otroka in hierarhija pomena otroka in potreba potem, da otroku pokažejo tudi mehkejšo, bolj čustveno, bolj umirjeno, ljubečo plat, zmanjšana zaradi tega, ker ko nekdo preživi recimo 4 leta druge svetovne vojne in vidi toliko gorja, toliko sovraštva, toliko hudih stvari, se potem njegova hierarhija, kaj je pomembno, ljubezen, ali je pomembno otroka vzgojiti, da bo znal biti trd, da bo znal biti odločen, da bo znal prenesti lakoto, da bo znal prenesti šikaniranje, da bo znal prenesti takšne in drugačne zlorabe, pa da se ne bo zlomil. Seveda se zelo hitro spremeni, da recimo starši poskušajo in tudi otroke vzgajajo bolj na trdo, zaradi tega, ker so ljudje bili upravičeno navajeni, da vsakih toliko let pridejo težki časi, da vsakih toliko let pride 7 suhih krav, kjer seveda imajo večjo možnost preživetja ljudje, ki so bolj trdi, bolj nepopustljivi, bolj da ne čutijo sebe, da čustva na njih ne vplivajo, lahko rečemo, da znajo biti brezčutni, ko je potrebno se boriti za svoj obstoj ali pa ubijati, zato da nisi ubit. In seveda tak dogodek, ki zajame celotno družbo, kot je recimo druga svetovna vojna bila, je tudi po vojni vplivala na vzgojo otrok, da je bila bistveno bolj trda. Seveda tudi pred vojno niso, ne vem, večini ljudi ali pa v večini otroštev cvetele rožice, ampak je bilo zelo veliko nasilja, odvisnosti, pretepanja, zlorab takšnih in drugačnih. In seveda taka stanja lažje prenesemo ali pa v bistvu jih edino lahko prenesemo na ta način, da odklopimo telo od zavesti, da odklopimo občutke, recimo nemoči, hvaležnosti, milosti, usmiljenja, sočutja do drugih ljudi stran, še posebej pa moramo taka čustva odklopiti do samega sebe, ker drugače ne moramo preživeti napornih, težkih, zahtevnih časov. Seveda ta odklop telesa od zavesti pa potem toliko spremeni funkcijo živčnega sistema, da se more iz te normalne, kar pomeni normalna funkcija živčnega sistema je, da občutki in senzacije med telesom pa med osrednjim živčnim sistemom in nazaj dol delujejo normalno, se pravi, da je normalna delujoča interocepcija, normalna delujoča propriocepcija ali pa nasplošno, da nevrocepcija deluje optimalno. Ampak če deluje optimalno, potem se oseba zaveda, kaj čuti, kje je, s kom je, česa ga je strah, česa se boji, kaj se mu upira, kaj se mu gnusi, kaj prezira.
In če je okolje tako, da dlje časa to ne smemo imeti, je pač potrebno funkcijo nevrocepcije temu primerno downgradati, se pravi znižati, zmanjšati kvaliteto. In seveda potem pride do tega, da se med zavestjo in med telesom zmanjša promet, se pravi senzorno-motorna povratna zanka med mišičevjem in med neokorteksom oslabi, v zavest pride manj impulzov, manj senzacij, manj občutkov iz telesa in seveda potem pride do tega, da se zavest tudi distancira ali pa diferencira stran od telesa in pride in v bistvu se s tem zelo močno spremeni normalna funkcija živčno-mišičnega sistema. In tako, kot sem že velikokrat povedal, ali pa v bistvu skoraj pri vsakem vprašanju ali pa vsaj pri vsaki oddaji povem, funkcija je direktno povezana s strukturo in vpliva na strukturo, struktura pa določa funkcijo. Zdaj, če zaradi takih dogodkov, kot so hude travme, objektivno in upravičeno zmanjšamo ali pa popačimo, straumatiziramo normalno funkcijo delovanja živčno-mišičnega sistema, ne moramo pričakovati druga, kot da se bo v prihodnosti, se pravi pol enkrat kasneje, morala spremenjeni funkciji prilagoditi tudi struktura in razpadu, razkroju, atrofiji notranjih občutkov znotraj telesa in tega, koliko se zavedamo samega sebe, kaj čutimo, kako vpliva okolica na nas, kako mi na okolico, more slediti tudi atrofija struktur v možganih, ker dejansko jih ne potrebujemo več. In seveda, potem pa starejši, ko smo, bolj je ta odtujenost med telesom pa med više razvitimi strukturami možganov večja in večja, ko je ta ločenost, manj impulzov, manj senzacij prihaja v te dele možganov, ki zaradi tega podobno kot recimo mišice, če jih ne uporabljamo, če ne dvigujemo težjih stvari, če ne delamo del, ki zahtevajo več mišične moči, ali pa se ne moramo premikati, obležimo, recimo imamo zlomljen kolk in moramo biti par tednov ali pa tudi več negibni ali pa na miru ležimo v postelji, pride do atrofije mišičnega tkiva, ker je logično, ker ga sistem ne potrebuje, ga zmanjša, zaradi tega, da ohrani učinkovitost in isti proces se pa zgodi tudi z živčnim tkivom, če ga ne potrebujemo, ker ne pridejo impulzi gor, nevroni ne delujejo optimalno in potem pride do atrofije, ki vodi v demenco. In metoda, kot je AEQ, ki vodi in omogoča in uči, kako povečati stik med telesom in med zavestjo, deluje v smeri obratni od tiste, ki je potrebna za nastanek demence. Tako da se ljudje z učenjem AEQ metode in izvajanjem AEQ vaj ter z povečevanjem zavestnega gibanja in dvigovanjem čustvene zrelosti, ki je nujno potreben del povečevanja zavestnega gibanja, uspešno preprečujejo, da pride do demence. Zdaj, kako pa lahko vplivajo, ko enkrat je že demenca, je pa čisto odvisno od vsakega primera posamezno. Zdaj, zakaj je pa pomembno tudi, da se dviguje čustvena zrelost, je pa to, da glavna ovira ali pa glavna potreba za blokado komunikacije med telesom in med zavestjo je ravno to, da so potlačena čustva, ki smo jih, ali pa potlačeni občutki, stanja, spomini in senzacije, ki smo jih doživeli in smo jih začutili, ko smo bili v travmi, so bila premočna za našo takratno čustveno zrelost in je bil edini način, da to uredimo tako, da jih potlačimo in spravimo stran od zavesti. Je potem logično, da če hočemo v bistvu povečevati stik med telesom in zavestjo, da je treba potem v zavesti razviti tudi višjo čustveno zrelost, da lahko neko čustveno stanje občutkov, ki je bilo pred leti za nas prezahtevno, da bi se z njim soočili, ampak smo ga mogli potlačiti, bomo zdaj ponovili isto. In zato je ta dvig čustvene zrelosti sestavni del AEQ pristopa, s katerim lahko
določene občutke, ki so bili leta nazaj pretežki, da bi jih se upali z njimi soočati. Zdaj v bistvu pa se z njimi lahko soočimo, pogledamo dejstvom v oči, tako kot je bilo v resnici, in potem ne potrebujemo več ločenosti med telesom in zavestjo, ter s tem v bistvu preprečimo nastanek bolezni, kot so demenca, Parkinson, Alzheimer, ali pa, če so milejše oblike, lahko delujemo, da ustavimo napredovanje ali ga pa upočasnimo ali pa tudi odpravimo. Samo to je pa čisto odvisno od tega, kdaj se lotite, v kakem stanju se oseba spusti v učenje AIKU metode in tudi seveda deloma, kakšna je okolica, v kateri živi, koliko lahko okolica, v kateri ta oseba funkcionira, prenese spremembo njegove čustvene zrelosti in izhoda iz kronične nemoči. O tem sem tudi govoril na odgovoru na vprašanje o fibromialgiji, ki ga imate nekaj časa nazaj, pa ga lahko tudi poiščete v našem arhivu, pa boste še malo bolj razširili razumevanje tega stanja, ki vodi v demenco.